Dopo praticamente quando empezaron los 36 episodios, creamos Minecraft Single Player Series, ahora fue un mat pecco. Instant non puedo. Praticamente da Winca più problemi, dato sti lag. In tebi voxel, menu in questo god strano. Tu da, ja. Ok. Da gremo zdaj. Poštudiral sem, kaj bi lahko naredil, ne predam po en Core H2. Je en svet, ki smo že blownamo. To je v bistvu tudi moj prvi Modern Age. Sem da sem dal na Gunter Core. In na žalost še ni prišel do take globine, da bi lahko tiste kristale kopal. Ok, imam še kar 10 slayerjev za skopat. Tako da ja. Na žalost bo potrebno še malo časa, da skopljem dol ta. Mi gremo pa te poštudirati, kaj bi lahko to epizodo začeli graditi. To me ful zanima, kaj je to Tomium Grafter. Če bi lahko mogoče to bo... oziroma, če bi lahko nam to pripomogel k večjemu pridobivanju iz tih Silverwood saplingov, ampak zdaj sem že videl, kaj treba narediti, in to je Gregtek mod, malo se temu posvetiti. Karkoli, za boga že to. Okej, da gremo zdaj. Gregtek mod. Kaj bi bo treba narediti? Prvo, kar bi bo treba iz Gregtek moda narediti. Je. Ka. Vete ka. Kompresor bi bil pametno nadgraditi. Teda to je lahko prva reč, ki si jo bomo zadali. Lej, glej ga. Pari, ti refined iron. Ena. Pa bi mogel to zadost. Advanced alloy in machine block. Pa... Obsidian. Poberemo za elektriko renče tega. Ti beži bak. Pa ga postavimo noter v to. In dobimo singularity compressor. Tudi kompresor deluje na istem principu, ko pa moja ta druga stvarca, ki sem jo imel. In to je, oziroma ki jo še kaj imam, tudi induction furnace. Tako. Zdaj pa ostale stvarce, oziroma naprave. Kaj bomo pa s tem naredili? Prva naprava, ki jo bo treba narediti, sem da jih najdem. Kje pa so? Še vedno bolj na tli zgoraj, gre. Tole. Sem razmišljal o industrial centrifuge ali pa kaj tega. Samo tako nam advanced buffer electric rock breaker, koliko teh je. Aja, implosion compressor, torej navaden kompresor malo tega. Okej, da gremo implosion compressor. Kje si? Industrial sawmill, what the fuck. Electronic circuit, da vidimo, če imam dva. Kaka gejta morata bet? Quantum chest. Kje je to? Če se prav spomnim. Rabim dva. To je ta advanced machine bloka. Pa kaj še rabim? Štiri tete. Kompresor. Zato bom rabo electronic circuit.
حطيتك To bo prijatelj spet tisti recepti, ko zahteva surovin še pa še. Kje si zdaj? Electronic circuit. Pa še en machine block, ojej. Tako za samo vzjemamo vse. Tak, pa kompresor, pa to, pa to, pa advanced alloy. In ja, imam implosion compressor. Zdaj pa. Sem že zafrknil. Ja, ste lahko videli, da sem cel streho zamenjal, pa dal gor tudi glass viewer, ker je malo lepši. Zdaj grem nazaj to dol. TNTR pa grem naredit to. Skopat to dol, pa skopat tam on. Tak. Ups. Okej. Pa da gremo zdaj pogledat. Kaj se lahko s tem pomagamo. Ne tole, tole bo treba iti gor. Tak. No kaj zdaj? Aja. Tak, gor. Okej, zdaj ne bi smel biti več problemov. Okej, se opravičujem za to. Malo me je nekaj zmotilo, zdaj pa grem naprej. In tebe dam sem. ITNT. Gremo ga malo drugače obrniti. Očitno vas je tisto obrnjen. Ka? Ja, veš, da ja. Incomplete machine casing. Zdaj treba še vati s ti blesavi machine casing me za te stvari. Okej, te bo treba narediti prav posebej sabo za GregTech. In ja, kje bomo te naredili sabo za GregTech mod? Kaj če bi kar trto sabo malo ven spucali pa naredili to noter GregTech mod? Okej, teba spučimo tole ven. Pa se vrnem, ko bom imel tudi te pripravljeno. Hvala Bogu za tudi wand of equal trade. Gledajte, kako bolj hitro gre zdaj vse skup skos. Okej. A res čutim potrebo po kakmo miner's backpack ali pa kaj podobnega. Tak. In gremo te zdaj center zgraditi to, kar rabimo. Ampak. Prva reč, ki jo bomo rabiti center, je energija. In to velike energije. Zato predvidevam, da bom se kar loto. Pa naredil NMFI za tudi sobo, prav posebej. Zdaj, da vam nekaj pokažem, kaj lahko naredim. Vzamem 4 rabije. Koliko res stane vam to na trg? Dojst. Pa dam to ven. En rabi v sredino. Pa res stane okrog.
Pa dobijem energy crystal. Fajn, da imam še tudi tole na moje strani. Zdaj pa MFI. Tak. Ja, to je zdaj en problem. Zdaj krafto mora biti točen predmet, s kjer mu bote kraftali. Tako da to je zdaj en problem rahu. Ampak MFI. Super, da imamo naš Zycraft. In ti se tudi filaš, ali? Ok. Zdaj pa... Aj, zdaj še nijem tenter spoda. Ampak bom pa imel v prihodnosti, bom eno sobo spoda naredil. Sem zaenkrat bi jaz rad naredil eno stvarco. In to je s implosion kompresorjo. Pa da vidimo. Rabim en blok. To je tati. Kako je treba to graditi? Kako se nari... CPU. Ne? Tudi to ne. Pogremo pač komputer. GregTech Computer Cube. Computer Monitor. Aluminum ingot. Aluminum dust. Blast furnace. Ojej. Kaj bo, data orb? Se naredi s pomočjo teti, wow. Drago. Iridium. Kje ste vi našli iridium? Ali pa shiny ingot, pa samo dva. Samo njih par shiny ingot, voilà. Kaj bo, energy flow circuit. Tungsten, lepetron. Pa malo advanced circuitov. Ali pa samo en shiny pa. V bistvu... Mi manjka samo ena komponenta. In to je... aluminum. Kaj če se gremo posvetiti aluminumu? Ker ti GregTech Computer Cube nam bo ful pomagal. Kaj se dobi computer nugget, okej. Ja, computer nugget je aluminum. Da gremo pogledat, kak se dobi aluminum. Kompresor, blast furnace z aluminum dust, okej. Aluminum dust se dobi ne kot stranski produkt, nočen stranskega produkta, ampak hočen direktni produkt. 8 kleja, industrial electrolyzer, okej. Tra, mašina, ki jo zdaj rabimo narediti, je industrial electrolyzer. Industrial electrolyzer. Extractor, magnetizer, pa electrolyzer, okej. Ja, tako da, v tudi epizodi bomo naredili computer cube. In upamo na vse najboljše. Kar pa se seveda ne bo zgodilo. V naslednji epizodi bom predvidevam, da bomo mi šli na nekaj malo drugačnega. Veš, da ja. Ok, ko smo glih pri malo drugačnemu, kaj bo pa tista nekaj drugačnega? Tista nekaj drugačnega bo pa... Kaj bo zdaj to? Samo. Ok, nekot mi je po čudežu izginuo. Bedak jedn. Kot mi je izginuo.
Ok, pa smo zdaj to, ker jaz zdaj rabim. To pa rabim. Kaj še rabim? Electronic circuit plan. Tak. Pa rabim zdaj ga nadgraditi v advanced circuit. Ups. Tak. Zdaj pa, kje imamo industrial electrolyzer, extractor, electrolyzer. Pa da gremo v ta furnace tam. Spač to. Oziroma malo več. Pa meni si ja, bomo rabili še enega, ker rabimo za vsega izmed teh treh. Ja. Tako, zdaj pa fence. Ojej. Zdaj to vidim. Gregtek bo tisto res super dolgočasno. Ampak se splača. Kje si elektrolizer? Ne. Magnetizer. Pa damo enega tega. Dva ta. Ki je zdaj redstone. Koga rabiš? Pa imamo zdaj magnetizer, pol bomo dobili malo koprja še, pa... Ekstraktor, dobro. Zdaj pa rabra primanjkuje. Ok, očitno naslednja prioriteta je rubber farma. Nujno. Zdaj pa da pogledamo, kaj je treba narediti. To je demonetor. Ne to, ampak to. Pa gremo ekstraktor. Pa lesa nimam. Kako priročno. To, pa ekstraktor, pa to. Pa to. Pa ekstraktor, pa to. Ne to. Ampak to. Okej, še ena napaka. Kaga... talenter, super. Extractor. Pa... Electrolyzer. To. To. Pa kje si empty cell. Kako priročno pa to je. En, dva, tri, štiri. To je ta mašina. Pa to je ta mašina in mi to avtomatsko skrafta. To je zgovan. Okej, to ti pa na srečo ne rabi kaj drugega, ko pa... Samo energijo. Ne. Eno samo predal sem šel. Pa gremo zdaj.
تك تبسم كا اوكي اندستريال الكترلايزر جرام اپو نيك بارسلو uzemo sele pa clay ali kak se ženari clay dust man si ja rabiš ako ti daš red cobblestone nice na to je vse clay dust Zakaj se te uporablja, klej? Teda, zakaj se uporablja klej kot tak? Na... Dinatrijev, litijev, dialuminijev, disilikon. Okej. Totally weird. Tak, jaz sem vzel to boto. Pa gremo v pulverizer. Da mi ga spulverizira. Oziroma, ne. Zdaj mi rabimo kalk točno, točno. Aluminium. Okej, enega dobimo, enega. Mi rabimo, samo malo. Gremo zračunati, koliko rabimo. Rabimo 4 panele, krat 4 je to 16. 16 dustov. Rabimo 8 krat 64 tega. Ojej. 64, kar pomeni 32. 32 minus 4, wow. To je 12. To bo velik v bistvu. Ne vem, že videl, kako bo. Ker naj se to zdaj lepo spulverizira. Mi gremo pa tacet to na trvož, najprej pa še noč prespim. Dobro, tako sem začunil, da mi prije dva premalo. Vajte, kaj je to dva premalo. Ja, dva kleja premalo imam. In tako da, ja, moram najprej dva kleja nabrat. Oziroma dva klej dusta. Kar pomeni, da bom zdaj mogel predsem, pa sem pa tole iskat. Ka? Okej, nekaj je bo narobe in sem mogel pregeniti snemanje. Samo moment si, ja bi zdaj mogel delovati. Zdajam še en klej. Upam, da sem jaz zdaj v redu čuo. Res samo upam. Dej ne me zabavati. Dej reči, da je ten trkej. Malo kleja, prosim. Ojej. Teba, treba zdaj še malo kleja nabrat. Edino moje upanje, da je še tole kaj kleja, ko bo taka mlakuža. Sam dvojim, da bo kaj tole, kot da se mi zdi, da sem že pobral vse on. Ojej, lega. Bom mogel na drug način za pridobivanje kleja, ker tako v naravu hoditi pa ga nabirati je dolgocajtno. In to res mislim dolgocajtno.
Kappa Mona zajde djetek. Jesam man zidam je Greg Tech full testo otežil igro ne sam na podlagi receptov, ampak na podlagi tega, koliko bo porabil moj greveti sud, ker malo letim se že sprazni čist. Tudi tam but sem ne skočil več tako visoko, kot sem včasih in živa beda. Čeprav mod je fajn, da da full fajn reči, ampak beda. Teda ja, zdaj imamo to, zdaj gremo pa pogledat, kaj lahko iz tega naredimo. Clay dust se da v centrifuge. Sedaj sem spet šel, dve save predavč. Zdaj dam pa to natruje, tako je ta strela, se da predmet. To sem, ko je pa to, se da pa sele. In zdaj bo pogoltno na 8 in na hitrce naredil. Zdaj eni recepti rabijo delen in manj ceta. Kledast porabi dokaj malo. Glede na to, da sem 10 sekund. In ja, litium, silikon pa sodium dobimo on. Ok, ja, zdaj to je dva cikla že dal skozi. Tako da, ok, ja, to zelo ni slabo. Sploh ni slabo. Glavno to, koliko dobivamo on. In ja, gremo te zdaj ostale komponente pripraviti. En advance. Kaj? Oj. Tak. Pa to. Ok, tak, zdaj boljš. Pa dam pa to, pa dam. Na njem. To, kje si se ti našel? Ok. Zdaj pa, to ste bom pol naredil, energy flow. Lepetron. Zdaj moramo pa samo dva sapphirja. Pa 16 teh. In to je, to pa je ena dobra reč Greg Teka, ker ti enostavno olajša mod zelo. Ja, malo sem falil. Malo sem falil in to org ni malo. Tak. Sploh nam več kaj pretvarijo, železa gre pa dol. Niti kopra, niti bronza, niti tina. Nič ne bom več v bloke dajal. Ker sem se zafrknil. Tak. Pa. Tak. Zdaj pa on ga nimam za dojst. Pa kje si se najdo rubber? Kako se naredi rubber, ne to? Še kaj drugega, še kaj drugega. Slime ball. Usage za slime ball, lejte zdaj to. Samo da vam pokažem. Ne, crafting, ampak smelting v sticky resin. Po pa še v extract noter. In končno sem zdaj najdel eno uporabo za moje slime bole. Hitri damo to noter.
bomo mogli pa nareči centrifuge extractor ali nekaj tega je. Tak, pa damo to, to na ter. Da se to na hitro naredi skozi. No, daj, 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 daj. Tak. Tak. Zdaj gremo do spod. Computer. Pulsating chipset. A manjka je tih pulsating chipsetov? Ne. Jih bom pa glize naredil. Ker v bistvu niso dragi. Vse za mene, ne? In bom očitno zdaj pomojal kar vse z pulsating chipsetom skozi naredil. Pa se vrnem. Dobro, zdaj bom pa še nekaj naredil na hitro, da vas spomnim, kako se to naredi. Vzame se... Mislim, dva diamanta. Štiri obsidijane. Oziroma dva obsidijana. Pa gremo na laser. Tudi laser. Tak. Še dva dodatna laserja. Skopljam to netr, skopljam to netr. Kje se zdaj? Teda, mi bo hitrej proizvajati te pulsating chipsete, ker se mi zdi, da je to veliko boljše, kot pa da delam neke srkete tam, pa se matram. Zdaj nekam srke tam. Tak. Okej. Te pa gremo pogledat, kaj lahko še drugega naredimo. Computer monitor, ne to. Oziroma, lahko gremo po tisto drugo stvar, ki jo še rabimo. Šestnajstega. Pa gremo v tudi čest. Vzamemo šestnajstega. Pa gremo do tega furnesa tole, ki se mi na blast furnes, povržemo to netr, pa da se mi naredi 16 aluminum ingotov, jupi. In zdaj bomo kmalo imeli GregTech kompjuter. Smo, zakaj je že točno za to treba? Ok, v bistvu ni drago. Tam bomo samo dal malo pulsatinga. Okej, se pravčujem. Koliko imam jaz sploh? Shiny, okej, imam shiny, imam dojst. Pa data orb se naredi nekako drugače kot tak. Autartic. Okej, ne bo še stedmo. Očitno bo treba jeti z villagerjem, villagerja malo tradat. Tudi ga se naredi. A deluje to pulsating chipseta, ne, ne bo ta delovalo tole. Data or storage. To pa deluje pulsating, dobro. Emerald, emerald. To je najboljši način za tradanje z villagerjem, zapomnite si. Pa da vidimo, to pospravim lahko. To lahko pospravim. Zdaj pa jaz grem samo malo stredat, pa prijem nazaj, pa bomo pol naprej delali. Voilà, voilà, okej, super. Okej. Trenutno sem uspel natradati pol steka emeraldov. In ostalo lahko nesem bak.
Tak tebe lahko da ugasnem. Pa niti knjig nisem še strgal skozi. Zanimivo. Ostalo lahko tudi baknesem, po moje. Pa da vidimo, kaj lahko zdaj z tega ven strgujemo. Data orb, to ti se naredi z... Ne to. Pulsating chipset, super. Ker jih imam še kar dve na zalogi. Pa gremo. Tak. Da vidimo, kaj lahko iz tega ven dobimo. Da ti se naredi za shining, je to. Okej. Torej, imam dva shiningata. Še za pol. Dva data orba. Pa dva teta, da dobim dva data controllerja. Dobim štiri data orbe. Dobro. Nisem pričakoval tega. Pa naj bo, okej. Moja mamička. Zdaj pa, tebe se naredi pa enega s pomočjo Lepetrona pa pulsating chipseta po moje. Ne. Advanced circuit mora biti, na žalost. Malo še, ljudje, malo še, pa bomo imeli to, kar rabimo. Dva glowstona. Oziroma... Tak. Tak pa... Tak. Pa gremo še to noter, pa še to noter, pa še... Ne, copper cable. Okej, zdaj pa konc, bedarije, zdaj prije pa še samo zanimive stvari. Tak. Tak, zdaj pa samo da sta zanimivo craftanje. No, ajde, hitro se pokaži, hitro se pokaži. Samo. To sem bil za natedmo. Se da? Za pulsating slučajno. Ne, samo ko sem že glih dal tak, bom tudi tak naredil. Pa tak, pa tak, pa... Zdaj pa, še zadnja stvar, monitor. Data orbi. Monitor se naredi pa sledeče. In zdaj bom rabo 1, 2, 3, 4. Tete. Štiri glowstone. Štiri lepetrone. Eno, dva, tetega. Pa samo... Dva bone meala. Pa dva kaktusa.
Tac. Tara Moxam. Tara. Lime daj. In še zadnja reč, ki jo bomo rabili, je do spoda. In očitno se je že naredilo. Aluminum. Kaj zdaj lagaš? Hudiček mali. Tak. Česa nimam. Ja, ni place, kamor bi lahko skraftal. In dobim Gregtek Computer Cube. Kam ga bomo dali dol? Ne, imate trabi energijo, te celo manzija ne rabi energije. Trabi ga lahko dali kar v tuto začetno sobo noter. Kam bi ga pa dali? To gre. Kje bi žbek? Teda ja. Če vas zanima, zakaj se uporablja Gregtek Computer Cube, se mi pridružite v naslednji epizodi. Za tuto epizodo je pa to. Se vidimo v naslednji epizodi. Upam, da ste uživali. In ker mi glih začel lajkat in framerate zniževati, bom reč prekinil, da mi ne okrašno. Naslednje. Lajkajte video, če vam je bil všeč. Subscribe na kanal. Vsak dan prihajajo videe in se vidimo v naslednji epizodi. Naslednje.